Gospod Madjar, lokalne volitve ste dobili, imeli ste 2027 glasov, vaš nasprotnik Ivan Koncut pa 1703. Kako komentirate in kakšni so vaši prvi vtisi? Ja, jaz se prvič moram zahvaliti za to veliko podporo. Je že bila v prvem krogu, malo je zmanjkalo. Moram povedati, da se zahvaljujem vsem, ki ste dali glas meni, ampak to zmago namenjam vsem tistim, ki so mi pomagali, ki so stali ob strani, ki so ves čas me bodrili in tako rekoč pomagali pri tej poti. Seveda, kot izvoljeni sedaj župan, pa želim biti vsem občankam in občanom župan in vsekako to ime je bistvo, tako da si ne lastim zmago, lastijo zmago naj moji, ki so mi pomagali, bom pa jaz se potrudil, da bom zares za Lendavo prinesel dobre stvari. Kakšni bodo vaši prvi načrti, ko spet sedete na županski stolček? Ja, prvo, kaj je, je, bom rekel, delo za proračun, se pravi, da se naredi proračun čim krajšem možnem času. Mogoče še v tem letu, prvič, kot je konstitutivna seja, pač občinskega sveta, ki jo želim čim prej, da se zgodi na to trdo delo z občinsko upravo, da pripravimo prvo branje v tem letu, bomo pač videli, kako je možno to narediti. Vendar smo že naredili tudi dveletni proračun, pa so rekli, da je nezmožno, tudi čez vikend smo delali takrat. Se iskrena hvala vsem sodelavcem in se veselim, da smo spet skupaj. In ne dvomim, da bomo čim prej to spravili pod streho, seveda z novimi tistimi vsebinami, katere pač sem tudi našim krajanom obljubil, ki so tudi bolj prioritetne, bomo že v naslednjem letu tudi začeli. Tiste, ki so pa že pripravljeni, pa grejo v izvedbo. Pa morda samo še na kratko vaš komentar, če ostaneva še pri proračunu, žal za prihodnje leto ta ni sprejet. Morda na kratko vaš komentar o tem, kaj se je zgodilo. Jaz gledam naprej, se bom lotil novega proračuna in to je dejstvo in to je moj prvi korak, kot sem tudi povedal in jaz ne gledam nazaj, jaz gledam naprej in grem tudi z pogledom in z hojo naprej, seveda skupno z našo občinsko upravo, z sodelavci in z občinskimi svetniki, ki bojo, verjamem še enkrat, če bomo trdo delali v tem letu, že dobili prvo granje. Pa morda še kakšna zaključna beseda ali sporočilo občanom? Ja, ne bom vas razočaral.